zakaj fundacija Alma, kakšne, zakaj se pravi, ste se odločili za ta korak? Zamisel ustanovitve fundacije je prišla od predsednice že v času predvolilne kampanje. Takrat smo veliko hodili po Sloveniji in videli probleme, ki jih tudi s predsedniške funkcije ni mogoče rešiti, ampak se lahko reši samo s prostovoljnim delom. In fundacija je bila ustanovljena z namenom zasnovati projekte, ki prispevajo k boljši sliki Slovenije in povezovati ogromno tistih ljudi, ki že zdaj delajo zelo dobro v našo korist. Se pravi, boste skozi projekte, ki smo jim bili priča zdaj predstavitvi, povezovali različne vidike problematik družbe, čeprav razumemo? Tako je. Poleg tega pa tudi različne organizacije, ki pri tem že delujejo. In mislim, da smo lahko zelo ponosni na to, da imamo v prvem projektu povezali dve veliki imeni slovenskega prostovoljstva in dobrodelnosti. Anito Ogulin in Anico Mikuš-Kos, oziroma njuni organizaciji, fundacijo Anito Ogulin, ZPM in Slovensko filantropijo. Ti dve imeni, se pravi, to, kar ste zdaj omenili, se navezuje konkretno na en projekt ali na delo celotne fundacije? Ti dve organizaciji sodelujeta v enem projektu, projektu psihosocialne pomoči za otroke in mladostnike. Pri tem imamo izjemne izkušnje v obeh organizacijah. Slovenska filantropija te vrste projektov izvaja na kriznih področjih že od časa, ko so bili pri nas begunci iz Bosne po vojnah v nekdanji Jugoslaviji. V tem trenutku recimo poteka projekt psihosocialne pomoči v Južni Ukrajini. Ema Rogač-Randl, ki bo vodila projekt pri nas, se je pred nekaj tedni vrnila iz dela v Izmajlu v Ukrajini. ZPM Ljubljana Moste, pravi zdaj organizacija Anite Ogulin, pa mislim, da je vsem zelo dobro poznana s svojim delom z otroci in mladostniki v Sloveniji. Morda par besed še o drugih poudarkih fundacije Alma oziroma področjih, kjer boste usmerjali svojo pozornost, se pravi, eno izmed teh področij je psihosocialna pomoč mladim, a ne? Kaj pa so še ostali vidiki? Zelo pomemben projekt je, vsaka zgodba šteje, ki je projekt v resnici medgeneracijskega sodelovanja. Namen je zapisati zgodbe naših starejših in zapisati zgodbe, ki se jih oni spomnijo, da so jih njihovi dede in babice pripovedovali o svoji mladosti. Ni nepomembne zgodbe. Vsaka zgodba je del velike zgodbe našega naroda. Hkrati pa s tem pridemo tudi do sodelovanja med otroci, vidimo končnih razredih osnovne šole in starostniki v njihovem domačem okolju. Morda za konec, če samo povabilo iz vaše strani, se pravi, vabite k sodelovanju. Fundacija Alma je odprta za vse, za vsa odprta srca, ki so željna pomagati, če sem prav razumela. Slovenija je prekrasna dežela. V njej so ljudje, ki zelo radi pomagajo in fundacija Alma je eno izmed orodij, preko katerih lahko pridejo pomagati. Krasno, najlepša hvala in srečno. Hvala lepa. Hvala.